Listi predvajanja je zelo podobna lista predvajanja po glavi oziroma chapter playlista. Da preizkusimo delovanje neke chapter playliste, si odprimo neko časovnico in si zapomnimo, na kateri časovnici bomo neka poglavja izdelali. Se pravi, se kar postavimo nekam, izdelamo poglavje, zvezdica na numerični tipkovnici, nekaj poglavji poklikamo in v Project oknu kliknemo z desnim gumbom, izberemo možnost New, Chapter Playlist, lista predvajanja poglavji. Izberemo časovnico, iz katere bomo črpali poglavja. V mojem primeru je to pogovor v hiši, tule sem to nastavil. Ok. Dobimo tole listo predvajanja oziroma listo predvajanja poglavji. Na levi strani vidimo seznam vseh poglavij, ki jih ta časovnica vsebuje. Na desni strani pa vrstni red, kako se bodo ta poglavja predvajala. Se pravi, jaz lahko tu izberem, da se najprej predvaja recimo šesto poglavje. Kliknem tole ikono dodaj. Potem nadaljujem s tretjim poglavjem. Nadaljujemo s petim poglavjem. Skočimo na prvo poglavje in tako naprej. Zadeva je idealna, če želimo nek film predvajati v drugačnem vrstnem redu, kot si je to recimo zamislil režiser. Recimo kot nek dodatek na DVD-ju. Tipičen primer bi bila recimo uporaba pri filmih, kot sta na primer Pulp Fiction ali Memento, kjer se dejansko film začne z neko sceno, ki je glede na čas dogajanja nekje na sredini filma, in kot nek special feature lahko na DVD tudi neko alternativno različico filma, alternativni vrstni red dogajanja določimo. Ali pa recimo zadevo uporabimo na nekem DVD-ju ter pokažemo recimo samo kadre neke določene vrste, recimo samo vse eksplozije v filmu ali kaj podobnega. Se pravi spet kot nek dodatek na DVD-ju.